V soboto 27. maja je pri Fontani piv Zeleno-Zlato potekala zaključna prireditev, na kateri so razglasili naj piva Slovenije. Zavod za kulturo, šport in turizem Žalec je tako izpeljal že tretji izbor piv, ki je v prvi vrsti namenjen predvsem podpori mikropivovarjem in s tem tudi promociji kvalitetnega slovenskega piva. Skozi zgodbe pivovarjev smo lahko spoznali, kako pomembno je podpreti domače obrtnike, ki ustvarjajo vrhunska piva iz strasti in predanosti. Posameznim pivom so glasove preko spletne platforme dodeljevali slovenski pivoljubci. Vrhunec dogodka je bila razglasitev zmagovalca najboljšega kraft piva v Sloveniji za leto 2023. Prvo mesto po izboru pivoljubcev na družabnem omrežju Facebook je prejela domačija in pivovarna Haller Olimje za zeleno pivo s konopljo, zeleni ležak. Pivo je izbrano tudi za ambasadorjevo pivo Fontane piv Zeleno zlato. Na drugem in tretjem mestu pa sta dve domači lokalni mikropivovarni, in sicer pivo Štangar, turistične kmetije in pivovarne Flajsi Žalca in pivo Midva, Pale Ale, savinske pivovarne Klef iz Arje vasi. Na prireditvi sta za dobro razpoloženje in odlično glasbo poskrbela Maja Kevca Maja in Uroš Perič z bendom.